To je robot za uničevanje sumljivih predmetov oziroma za delo z minsko-eksplozivnimi sredstvi. Rokoma, gor ima kamere, potem so vodni topovi, zraven se da še marsikakšno drugo orodje, od raznih vrtalk, brusil, dodati, pa čisto odvisen od potrebe, pa od samega postopka, ki ga izvajaš s temi predmeti. Vsako grožnjo jemljemo kot resno, se pravi, kakor da je vedno eksplozivno sredstvo noter. Pač tak je postopek. V tujini posod je enak. Potem pa prideš na kraj, zavaruješ kraj in potem pristopaš temu robotom, če se da, če ne gre, daš obleko gor, stopaš bližji. To recimo je protibombna obleka, sam zgoren del obleke, potem v isti obliki še hlače, pa čelada pride zraven. V primeru, da se približaš sami napravi, ali pa da je treba saj bližji priti. Ja, zdržati moraš toliko časa, kot je nujno potrebno, zato je pa važna psihična pa fizična pripravljenost dobra. Pač odvisen tudi od pogojev, če je bolj vroč, je težji, če je tako, kot danes, je pa to malo bolj prijetno. Tukaj imamo pa komande za uravnavanje tega prezračevanja, za svetlobo, za luči, v glavnem pa za mikrofon. Recimo to je rentgen, se pravi v primeru, da pač pristopaš, lahko z rentgenom vidiš, kaj je v temu kufru, če se pač odločiš za tak postopek. Preslikaš, zadevo dobiš potem na računalniku, lahko pogledaš, oceniš, kako zadeva deluje, kakšen nadaljnji postopek. To je predvsem zaradi samega odločitve v svojih postopkih naprej pomemben.